Ali je? Tako so pa na eni strani. Aha, tako le. Za društvo se zahvaljujem, da ste danes prišli na zaključek projekta Čudežni vrt. Gre za projekt v okviru Evropske solidarnostne enote, ki je skupina šestih mladih prostovoljcev, Andraža, Rijana, Jana, Katja, Neja in Teja, prijavila pod okriljem našega društva. Naj povem še, da gre za solidarnostni projekt, katerega namen je delovati solidarno na regionalni, nacionalni in mednarodni ravni. Se pa predajam besedo kar takoj predstavnici neformalne skupine Jani Tavčev, ki bo povedala več o samem projektu. Pozdravljam tudi v imenu cilja skupine Renovatorja. Tako se je naša skupina poimenovala že v fazi pisanja projekta. Saj smo že takrat vedeli, da se lotevamo renovatorskih delič. Zavedali smo se, da je v našem kraju bogato kulturno dogajanje in je kar precej neformalnih druženj. In da se ta večinoma dogajajo v zaprtih prostorih in so namenska, dogovorjena in organizirana. Zamislili smo si sproščujoč vrt, ki bi bil nam, krajanom in obiskovalcem Bistrice na voljo kadarkoli. Ko smo v razmišljanje vnesli še noto solidarnosti, smo dobili podobo našega čudežnega vrta. Po koncertu vas seveda vabim na ogled razstavljenih del, v galeriji malo bolj natančen, tudi neke fotografije projekta Čudežni vrt pa je v njem sobi, tam je tudi skromno pogostitev, da ste vabili seveda tudi tja. Še to, naprodaj so tudi zgoščenke, Debalun Kečer tamle, pa tudi naša literarna revija Medved, ki je vodi drugi sobi. Hvala vsem, da ste prišli in s tem podprli naše prizadevanje. Još izvajamo.